Dovolite mi, da vas tudi jaz v imenu Mladinske knjige založbe vse najtopleje pozdravim in v naši družbi še predvsem gospoda Janeza Janšo, avtorja knjige Okopi, ki smo jo letos izdali kot drugo izdajo, dopolnjeno, razširjeno izdajo. Mislim, da gre za knjigo, ki si zasluži, da si jo človek vzame na svojo knjižno polico, ne glede na to, če je že imel prvo izdajo knjige, kajti minilo je toliko let od te prve izdaje, da je vsebina knjige, ki je danes pred nami, v enem delu, gre za tisto poglavje 9a, kot boste videli, kdor bo knjigo pobliže pogledal, bistveno dopolnjena z spoznanji, informacijami, ki avtorji v času nastanka prve knjige seveda niso bile dostopne, ker so bile pač v arhivih ali kako drugače pač zakrite očem ljudi. V uvodu bi samo to poudaril še, da vsi seveda poznamo verjetno v tem prostoru te prvi dve knjigi, ki sta, čeprav je avtor napisal vrsto knjig, pa sta vendarle prvi dve knjigi doživeli daleč največji odmev in odziv v Sloveniji, pa tudi v tujini, to ne smemo pozabiti. Premiki so bili prevedeni v angleščino, so bili prevedeni v nemščino, doživeli so skratka širši mednarodni odziv in pozornost. V slovenskih razmerah sta bili obe knjigi knjižni uspešnici, s tem, da je knjiga Premiki ostala praktično še vedno vodilna in zmagovalna knjiga na tem področju, na tem segmentu založniške dejavnosti. In kar se mi zdi pomembno povedati je, da ne glede na to, da je v teh več kot 20 letih, odkar je Slovenija samostojna država in ko smo dobili bralci na naše knjižne police, kar veliko knjig s tematiko našega osamosvajanja ali obdobja po osamosvajanju, lahko še kljub samo rečemo, da sta te dve knjigi tisti, ki najbolj celostno prikazuje ta zadevo in ostajata praktično primarni vir za, tudi za rodove, ki bodo za nami, ki bodo skušali si osvetliti čas, ki smo ga mi živeli in ki ga živimo. Nihče ne bo mogel mimo teh dveh knjig. Zanimivo je, da tudi uradna zgodovina praktično še ni naredila končnega obračuna o tem obdobju, čeprav že sodi, ne, v našo tako imenovano polpreteklo zgodovino. To se pravi, distanca je že velika, ne, je že pač več kot 20 let in to ni malo. Ne. To se pravi, da bi vsi mi lahko pričakovali počasi tudi še kakšno uradno zgodovino uradnih zgodovinarjev. No, kakorkoli že, pred nami sta te dve knjigi, ki smo obe v zadnjih dveh letih ponatisnili kot dopolnjeni izdaji, pri čemer knjiga, ki jo imamo danes pred nami, prinaša nekatere odgovore na kar vrsto vprašanj, ki so se nam zastavljala v 90-ih letih in kasneje, ko smo kot navadni ljudje spremljali stvari po televiziji, po radiju, tako ali drugače filtrirane in ko si v bistvu večina od nas ni mogla ustvariti prave slike o zadevi. Dokumenti, do katerih je avtor prišel tudi zaradi nekega procesa sodnega, o katerem bo prav gotovo govor, ki je potekal v Zagrebu, so razkrili nove dimenzije tistega usodnega časa, ko smo večinoma mislili, da smo že na konju in da smo na pol poti do Nove Švice na sončni strani Alpa. Ne? Čeprav so se takrat odvijale drugačne zadeve, ki danes reflektirajo v bistvu tudi vredno vsaj delno v stanju, v katerem je naša država. Ne? Jaz bom seveda prepustil besedo seveda zdaj naprej predvsem avtorju in vam že na začetku povabim tudi k temu, da mu zastavite vprašanja, ki se vam bodo porajala ali ki jih že imate, ki ste jih že sami prinesli s sabo oziroma ki se vam bodo porajala ob predstavitvi knjige.
ker je to idealna priložnost, da si kakšne pojme razčistite. Knjiga prinaša tudi nekaj novega fotomaterijala, dokumentarnega materijala, zaradi česar je še dodatno zanimiva. Tako da ne glede na to, da nisem ravno nek prodajni referent, vse skupaj ljudno vabim tudi, da si knjigo nabavite, ker se mi zdi, da je vredno o lastnem narodu pa lastni državi določene stvari si razčistiti in potem tudi lažje spremljaš sedanjost, če nekaj več veš o preteklosti. Gospod Janša, jaz mislim, da je predvsem vaša beseda sedaj najpomembnejša. Ja, hvala lepa, hvala vsem, da ste prišli sred belega dneva, v knjižnico, običajno hodimo v takšne prostore, takrat, ko dežuje ali pa jesen ali pa po zimi. Mi smo praktično že v poletju in z tega vidika verjetno za založnike in knjižničarje in knjigotrsce to ni najboljši čas, ampak vseeno, zanimive knjige so zanimive skozi celotno leto. In ta knjiga, ki je pred vami, je lahko za vsakogar, ki je spremljal dogajanje v Sloveniji v času, vsaj v času od osamosvojitve naprej, zanimivo v tem smislu, da ponuje odgovore na nekatera vprašanja, ki so se pojavljala kot neodgovorjena 20 let, zdaj pa so se odgovori pojavili. Živimo v neki državi, kjer je čas velikokrat zaznamovan z stvarmi, ki se jim reče afera. Da vsak si predstavlja ali pa veliko različnih pomenov te besede. Velikokrat se beseda afera nadene nečemu, zato da se zakrije pravi pomen. Ampak kakorkoli uveljavlja se in jo bom tudi jaz uporabljal. In za te tako imenovane afere v Sloveniji je običajno značilno, da stvari ostanejo nerazčiščene. Nekaj se zgodi, stvar pa potem ne dobi epiloga v tem smislu, da bi se ponudili neki jasni odgovori, zakaj do tega prišlo. No, afera, ki je afera Depalovac, ki je osrednji dogodek, ki se opisuje v tej knjigi, se zdaj, odkar so dostopni ti dokumenti, ki so v knjigi objavljeni, se pravi od letos, pa uvršča med zelo redke, zaenkrat edine, tako imenovane afere, kjer so ti odgovori glede ozadja prišli. In z tega vidika branje te knjige omogoča tudi razumevanje kakšnih drugih dogodkov, v katere so vmešani, ali pa afer, če hoče, v katere so vmešani isti ljudje ali pa iste osebe in kjer ni še odgovorov. Kjer so vzorci nekaterih teh tako imenovanih afer nenavadno podobni. Isti prstni otisi so marsikje, ampak zadeve v tem smislu, da bi se dobili nedvoumni dokumentirani odgovori, zakaj se je nekaj zgodilo, tega pa običajno drugotni. No, tudi pri tej zadevi Depalovac je 20 let pač obstajala neka bolj politična je obstajalo neko bolj politično verjetje, kaj se je takrat zgodilo. Zdaj, del javnosti je verjel temu, kar je tudi pisalo v prvi izdaji Okopov, se pravi, da je šlo za neko politično spletko. Del javnosti pa je seveda verjel tistim prvim interpretacijam, ki so bile v javnost razširjene takoj po tisti aretaciji policijskega špitla Smolnikarja, češ da je vojska nedovoljeno posegla v civilno sfero. Verjetno največji del ljudi pa si je mislil, da je pač šlo za neke igrce, nekih obveščevalnih služb in da je kriv, da je malo tukaj, malo tam, kjer je Dimitrij Todolgin in skratka neko takšno razumevanje, ki so ga kazale tudi ankete javnega mnenja, takrat takoj po teh dogodkih, je v Sloveniji prevladovalo. In tako je običajno tudi, če govorimo o drugih tako imenovanih afer.
karakterov. Ne? Neka delitev, pa nekateri vmeski mislijo, vse je, malo imajo ti prav, malo imajo oni prav. Ne? Nikoli ne bomo zvedli resnice, to si ljudje običajno mislijo. No, zdaj, ko so prišli na voljo, bolj slučajno, no, moram reči, dokumenti in dokazi tega ozadja, je pač ta afera Depala Vas nekaj drugega. Ne. Tukaj se, če ste prebrali to knjigo, posebej ne, to novo poglavje 9a, še nekatere druge dopolnitve, boste lahko sledili ne samo temu, kar se je dogajalo na platno, se pravi pred vami, v javnosti, o čemer so poročale ne vem, televizije, pred kratkim je nacionalka objavila tudi dokumentarec Urok Depale Vasi, ker je veliko izjav iz tistega časa in tako naprej. Tudi en od teh dokumentov, ki so tukaj predstavljeni, ne pa vsi, zelo pomembni. Skratka, tisto, kar ste videli v tistem dokumentarcu, je v veliki meri to, kar se je dogajalo na površini. Ne. Ker televizija prikaže izjave, ki so bile že objavljene, stvari, ki so se dogajale, to, kar je arhivirano. Težko televizija predstavi ne vem, 100 strani nekega dokumenta, ker če bi vam na televiziji brali te dokumente, bi zaspali po 2-3 minutah. Ne. Tako da z tega vidika je pač branje te knjige ali pa v pogledu te dokumente nekaj, kar bistveno poglobi poznavanje tega ozadja, ki ga ta dokumentarec v celoti ne daje. Ne. Čeprav je za tiste, ki so to prvič videli, vsaj tak je moj tis, oziroma takšni so odzivi, stvar delovala kot šok, ne, šokantno. Dokumenti, ki jih boste prebrali v tej knjigi, so še bolj šokantni. Ker neposredno govori o tem, kako se je stvar začela dogajati in kako je neka struktura, ki obvladuje različne državne institucije ali pa dele, različne dele različnih državnih institucij, to spretno zlorabila za to, da je vplivala na tisto, na kar te strukture nikoli ne bi smele vplivati. Se pravi, na to, kako je sestavljena vlada, na to, kako je sestavljena koalicija, ker je stranke so v koaliciji, ker je stranke so v vladi, kdo bo minister, kdo pač ne bo minister. In tisto, kar je najbolj šokantno in kar je dokumentarec dobro prikazal, je pač dejstvo, da se je leta 1993, to je 2 leti potem, ko se je Slovenija osamosvojila, ko smo izgnali zadnjega okupatorskega oziroma vojaka JLA iz Slovenije, da se je neka struktura, ki je vsaj navidezno ne, že prisegala na samostojno Slovenijo in na, taj delamo tudi na vrednote slovenske osamosvojitve, in ki je predvsem pobirala rezultate te osamosvojitve in odlikovanje in tako dalje, zato da odstrani političnega nasprotnika oziroma tekmeca angažirala specialista oziroma agenta ravno te armade, ki smo je 2 leti prej premagali. To je ta dogodek, ki ga je omenil gospod Logar in ki je slučajno, no, zaradi nekega procesa v neki drugi državi, odstranil zaveso z samega začetka te afere oziroma spletke. Zdaj v knjigi je objavljen dokument, oziroma del dokumenta, zaslišanja osebe, ki se imenuje Radenko Radojčič, na spletu, v knjigi je tudi naslov, oziroma link do te spletne strani, najdete 240-260 strani gostotipkanega pričanja te osebe pred hrvaškimi organi, ki v določenem delu, ne samo v tem delu, ki je v knjigi, ampak v samičnih fragmentih, drugi je, zato priporočam branje tistega, ki ga zanima, seveda tudi ostalih delov na spletu, ker je to še vedno objavljeno. Skratka, iz tega pričanja se v nekem integralnem delu in nekaterih
povezavah, ko pač ta oseba govori o nekih dogodkih in se potem vrača na Slovenijo in omenja različne imena in tako naprej. Iz tega dokumenta lahko vidimo, kako je neka struktura, v katera bi vključen tudi takratni predsednik države, angažirala specialista za tako imenovano specialno oziroma propagandno vojno jugoslovanske armade, da naredi načrt za odstranitev ministra vlade te države. Zdaj, če preskočim, če kdo bral mogoče, ali bo vsaj preletel tudi nedavno izdano knjigo dr. Zdenka Roterja Padle maske. Če kdo prebral tisto knjigo, ali če preberete, vidite, da to ni bil edini tak primer. Ko se je skušalo z po domače rečeno udbovskimi metodami vplivati na slovensko politiko in ker je bil bivši predsednik države eden od glavnih akterjev. Roter, ki je bil njegov svetovalec, ne še vedno je, zelo odkrito piše o teh stvarih. To je na nek način šokantno. Ne vem, kaj je to, kaj je motiv za to. Prepričanje, da te državi nihče od njih ne bo nikoli za nič odgovarjal, ne? Je neka aroganca ali pa ne, dejstvo, da nekdo pač v zaključku neke svoje profesionalne karijere dela nek obračun in skuša biti zdaj relativno intelektualno pošten. Zdaj, Radenko Radojčić je bil agent jugoslovanske vojaške službe oziroma KOS-a, že prej, preden je delal v jugoslovanski armadi, delal je na Hrvaškem centralnem komiteju Zveze komunistov oziroma partije, v arhivu, mislim, je šef arhiva, nekaj takega in kot pač uslužbenec tam je že delal za jugoslovansko varnostno službo oziroma KOS, po domače rečeno. In potem, ko so začeli ti procesi finala razpadanja Jugoslavije, so ga kot velikega strokovnjaka za specialno oziroma propagandno vojno angažirali v neki posebni skupini, ki je generalštab jugoslovanske armade ustanovil za to, da vpliva na politične procese v Jugoslaviji, še posebej na Hrvaškem in v Sloveniji. Se pravi, v tistih delih Jugoslavije, kjer so se pojavljali tako imenovane kontrarevolucionarne sile, ki so zahtevale volitve, demokracijo in kasneje tudi osamosvojitev. Zdaj, ta skupina je bila tako tajna, da je niso niti prostorsko locirali v generalštabu ali pa tam, kjer je bila struktura KOS-a sicer nameščena, ampak so jo dali neke prostore jugoslovanskega vojaškega letalstva, se pravi nekam, kjer ne bi nihče pomislil, da deluje ta tajna služba. In ta skupina je potem pripravljala načrte, kako destabilizirati politično vodstvo v Sloveniji in na Hrvaškem, kako najprej preprečiti svobodne volitve, pa potem kako preprečiti, da bi se programi, ki so zmagali na teh volitvah, predvsem v smislu osamosvojitve, realizirali. Zatem, kaj je ta skupina delala neposredno proti Sloveniji, zvemo relativno malo v tem dokumentu, zaradi tega, kjer je bila ta oseba zaslišana pač na Hrvaškem in so ga spraševali v glavnem v zvezi z dogajanjem na Hrvaškem. Zdaj, z dogajanjem na Hrvaškem je pa Radojčić potem na teh zaslišanjih povedal praktično vse in tudi razkril celotno agenturo oziroma mrežo jugoslovanske varnostne službe na Hrvaškem in Hrvaška je zaradi njegovega pričanja praktično očistila svoje strukture, vse te agenture. Skratka, je reagirala, bi rekel, varnostno zrelo, povsem drugače, kot je recimo reagirala Slovenija. V tem pričanju Radojčić tudi pač opisuje svoje delovanje ves čas od takrat, ko je postal agent KOS-a do marca leta 1994, ko se je predal hrvaškim organom. No in v tem času opisuje tudi čas, ko je bil v Sloveniji. Slovenija je prišel tako, da je potem, ko je Jugoslavija praktično razpadla, koncem leta 1992,
so začele razpadati tudi te strukture jugoslovanskega kosa, jugoslovansko vojsko je postala tudi formalno, v glavnem, srbska. In kadri, ki so bili v tem smislu bolj projugoslovanski, ne, in ne zgolj prosrbski, so začeli izgubljati. Ne. So jih začeli odstranjevati z teh mest, najprej v varnostni službi. Radojčič je bil pol Hrvat, pol Srb in seveda niso zaupali. In je ostal na cesti nekaj časa, celo v nekem priporu. Potem je odšel v Makedonijo, brez vseh dokumentov. V Makedoniji pa je prišel v stik z predstavnikom Slovenije, ministrstva za obrambo, ki sem ga jaz takrat vodil, ki je bil bivši pripadnik jugoslovanske armade pri neki mednarodni organizaciji v Makedoniji. In ta je potem vzpostavil stik med Tonetom Pankerherjem, ki je bil takrat ministrstvo za obrambo, šef skupine oziroma oddelka sektorja za protivesčevalno zaščito. In ki je Radojčiča tudi že vsaj deloma poznal prej iz časov, ko so bili skupaj v jugoslovanski armadi, ker Pankerher je prestopil v teritorijalno obrambo nekaj pred napadom na Slovenijo. Zdaj, rekli boste, seveda, ne, normalno bi bilo, oziroma, rekli boste, normalno bi bilo, da se skuša takšen stik vzpostaviti za to, da se zaščiti interese države, ne, da se skuša zvedeti za agenturo, ne, ki jo je imel Kos ali pa je takrat še malo v Sloveniji in tako naprej, ampak ne. Radojčiču so ti ljudje obljubili status, se pravi državljanstvo, dokumente, plačilo, nagrada, stanovanje in tako naprej. Za primer, če prije v Slovenije in jim pomaga pri nekih posebnih projektih. Potem so ga dejansko pripeljali v Slovenijo, avgusta leta 1993, ga nastanili v nekem tajnem stanovanju na Rojčevi v Ljubljani. In potem, ko so ga malo seznanili z razmerami, naročil, da napravi načrt za odstranitev ministra za obrambo, to ni takrat jaz. In rekli so mu, Pankerher mu je dejal, delujem v okviru neke organizacije, ki jo vodi predsednik Milan Kučan. Tukaj je politični konflikt z pač politiko, ki izhaja iz nekdanjega Demosa. Zdaj bom z njimi dokončno obračunali. Zadnji rezultati volitev, tam 92, so bili nas ugodni. In je še nekaj motečih elementov, ki se jih je treba znebiti. Ti si bil najboljši jugoslovanski specialist za to propagandno vojno in tako naprej. Naredi načrt za to in za nagrado pač boš dobil status in vse ostalo. In on je naredil ta načrt. Rekli boste, kako vemo, da je to res, ne, da se tam ni zlagal. Prvič, to je bilo pričanje pred hrvaškimi organi, ker ni imel on nobenega motiva, da laže o tem, kar je delal v Sloveniji. Drugič, druga potrditev tega je to, da se načrt, ki ga je on naredil jeseni leta 1993, potem dejansko izpolnil. Depalo vas je odvijalo vlanem tako, kot je on to napisal v tistem načrtu, ki jo tukaj tudi nakratko opiše. In poleg tega je on preskrbel, tako priča tem ljudem, tudi velik del arhiva nekdane jugoslovanske varnostne službe na mikrofilmih, ki so seveda končali v rokah teh ljudi, nikoli niso prišli v uradno last, recimo, arhiva Republike Slovenije ali kaj, pristojnih ministrstv. Zanimivo je, da ko je to prišlo na dan, nihče v Sloveniji ni sprožil preiskave o tem, kje so pač ti mikrofilmi in ta del arhiva, o katerem tukaj priča ta oseba.
Zdaj, stvari z njim so se zakomplicirale zaradi tega, ker ljudje, ki so obljubljali Radojčiču državljanstvo in plačila in tako naprej, zdaj neka plačila je dobil, on pravi, da so mu plačali, ne pove, ko. Pa tega, te obljube, ne, da bo dobil status, potni list, niso izpolnili, dali so mu status begunca, ne, tako da se je lahko gibal, ampak ni pa mogel potovati po Evropi ali kamorkoli. In on se je naveličal čakanje in se je potem marca, mislim, 14. marca 1994, nekaj tednov preden je ta afera Depala Vas doživela vrhunec, je odšel na Hrvaško in se tam predal hrvaškim organom. Oni so ga aretirali, zaprli, zasliševali in mislim, da na koncu tudi sodili. Je pa šel, rekel, milo skozi, glede na to, da, kot sem dejal že prej, je zelo natančno z imeni, podatki, številkami in tako naprej. Vse to je objavljeno, ne, če ste brali celo to njegovo pričanje. Razkril to mrežo, ne, Kosa na Hrvaškem. Hrvaška je takrat to počistila in so se stvari začele odvijati drugače. Ne. Tudi zgodovinari pravijo, da če bomo tega njegovega pričanja in tega, da je on pač to mrežo očistil, potem Hrvaška nikoli ne bi mogla izpeljati teh operacij Nevihta in ostalih operacij, s katerim so osvobodili Polkninsko krajino, ker bi bilo to vse naprej izdano, ne, kot je bilo prej. Zdaj samo mimo grede, verjetno se tisti, ki ste starejši, spomnite nekega filma, ki je bil prikazan spomladi leta 1991. Takrat, ko so bili neki hudi konflikti v Plitvicah, ne, na Hrvaškem. Cel ten se je najavljalo, da bo beograjska televizija prikazala film o tem, kako se razbija Jugoslavija, kako se tihotapi orožje na Hrvaško in Slovenijo. In potem je ta film res prikazan, glavno je govoril o Hrvaški, da so bili tajni posnetki generala Špegla pa mnogih drugih hrvaških funkcionarjev, tudi predsednika Tuđmana. O Sloveniji je bilo zelo malo, no, ampak o Hrvaški pa veliko. Ne, tis film je povzročil pretrese, tudi zamenjave v hrvaški politiki. Zdaj, ta film je nastal v tej skupini Labrador, ne, to je bilo, mislim, kodno ime za to skupino, kjer je deloval tudi ta Radojčič. Ne. Mogoče se kdo spomni tudi velikega šoka, ki je odmejal tudi po Evropi, ko so pred židovskim muzejem v Zagrebu so eksplodirale bombe, pa na pokopališču in tako naprej. In takrat so potem tudi nekateri evropski mediji obtoževali hrvaško oblast, ne, da je proustaška, ne, da vzbuja antisemitizem in tako naprej. No, iz tega pričanja je jasno, pa, da so te bombe podstavljali agenti Kosa, ne, zato da bi kompromitirali takratno hrvaško oblast. Kot že rečeno, kaj je Kos delal v Sloveniji, oziroma kaj je ta skupina delala v Sloveniji, iz tega pričanja ne izvemo, ker ga na Hrvaškem o tem niso spraševali. Ne. Razen o tem, kaj je on delal takrat, ko je bil tukaj, ko je bil pa on v Sloveniji, ga pa tudi nihče ni vprašal. Ne. Oziroma, ne. So mu dajali druge naloge. Ne. Kar se pomeni, da ljudje, ki so sodelovali z njimi, da so bili še vedno tudi del te jugoslovanske agenture oziroma Kosa. Ne. Prav so se najprej prikazovali mu tudi nekoliko drugače. Zdaj, to je eden od ključnih krovnih dokumentov, ki to zadnje pojasni v smislu pripovedi. Ko to berete, to se bere kot kriminalka. Zdaj, to pričanje pa poleg tega, kar sem prej povedal, potrjuje tudi številni dokumenti, ki pa prihajajo iz Ministrstva za notranje zadeve. Del tega načrta, ki ga je naredil Radojčič za mojo odstranitev, za Depalo Vas,
se je izvajal preko posameznikov v ministrstvu za notranje zadeve, predvsem preko Mitje Klavore in Draga Kosa, Jožeta Perka, mislim, da so z Novega mesta. Ne, se ta imena tukaj nastopajo. Tudi taki v državni sekretar, Boruta Likarja, recimo. Ne. Znači, tudi ni neznano ime v teh krajih. Ti ljudje so podpisani tukaj pod dokumenti, ki bi morali v normalni državi postati predmet preiskave, oni pa predmet kazenskega pregona. Za te skupine je nastal recimo osnutek načrta za državni udar v Sloveniji. Načrt, kako policija prevzame nadzor nad ključnimi institucijami, obkoli nekatera ministrstva, za premeje in tako naprej. Ne. In to ni dokument, ki bi bil plot nekega bolnega uma, ampak je to dokument, ki je z glavo ministrstva, ne, z rokopisom gospoda Klavore in tako naprej. Skratka, neki mentalno bolni ljudje so bili pripravljeni uporabiti tudi silo za to, da, kot so rekli temu Radojčiču, odstrani ostanke demosa iz slovenske politike. Imate dokumente o tem, kako je recimo Borut Likar, kot državni sekretar takrat na ministrstvu, naročil vsem policijskim postajam v Sloveniji, da naj spremljajo, kaj ljudje govorijo, kakšno je vzdušje, naj poročajo o tem, o političnih pogovorih, za koga so bolj ljudje. Zdaj, takšnega direktnega navodila, mislim, da vsaj zadnjih 10 let prejšnjega režima, direktno niso dali niti ljudski milici. Tolikar podpisal leta 94, ne, za slovensko policijo. Ne. Popolna zloraba, rekel, protiustavno ravnanje. In še vrsta podobnih dokumentov je v tej knjigi. Vsega se ne da predstaviti, tudi če bi, potem je ne bo nihče bral. Ne. Depala vas edina tema, ne, ki s katero se ukvarja. Ne. Jaz jo menim zaradi tega, ker je v zvezi s tem druga izdaja bistveno dopolnjena. Ne. Prva izdaja v zvezi z Depalo vasjo vsebovala verzijo ali pa prikaz teh dogajanj, tako kot sem jaz to videl, oziroma kot smo takrat vsi spremljali. Ne. Tisto, kar smo mi ugotovili, smo takrat tudi povedali. V parlamentu so o tem razpravljali, komisije so o tem razpravljali in tako naprej. So pa mnoga vprašanja ostala neodgovorjena. Ne. Po enem delu je zdaj s tem bilo veliko vprašanj. Ne. In nekatera nisem imela odgovor. No, zdaj so, ne, v drugem delu so tudi odgovori. Je pa sicer knjiga v celoti poskus odgovora na vprašanje, zakaj se je Sloveniji tranzicija zataknila. Angleški prevod Okopov tudi nosi podnaslov Failed Transition, se pravi neuspela tranzicija. Mislim, da je, čeprav je bilo večina tega pisano leta 94, stvar zelo zadeta, ne, ker so se že v mnoge napovedi, ne, ki so bile dane pred 20 leti, uresničile. In moram reči žal, no, ker so se v glavnem uresničile tiste bolj pesimistične. Ne. Ponuja pa knjiga odgovore, tudi glede na poskus opisa, kako je sploh nastajala ta struktura, ki še danes obvladuje Slovenijo, tudi neko genezo tega nastanka in vzrokov, ki so globli. Notri je tudi eno poglavje, ki govori o moji družini iz tistih časov in je tudi zadnje poglavje, ki skuša dati neko prognozo o tem, kaj Slovenci lahko dosežemo v prihodnje. In kar je v veliki meri ostalo še neuresničeno. Je pa še enako aktualno, kot je bilo pred 20 leti. Torej, knjiga govori o Depali vasi, vendar je približno polovica. Vsebine je namenjeno temu, sicer je pa tematika
tematika širša. Zdaj pa, da še vam ostane nekaj časa, mogoče. Mogoče bi, skončam tukaj. Ja, mogoče bi jaz eno vprašanje dal, da vidimo, če je zastavljeno sploh pravilno. Recimo, če se vrnemo malo nazaj v čase Jugoslavije, kolikor je meni znano, je Tito v svojih zadnjih letih zaupal predvsem Kosu, ne? In ne toliko službam državne varnosti, ki so bile usmerjene tudi po nekih reorganizacijah, bolj republiško. Ne? Službe državne varnosti so delovale zelo znotraj svojih meja na nacionalni osnovi dost močno. Kos je bil pa jugoslovanski. In po Rankoviču oziroma še kasneje od 70-ih let naprej, ne, naj bi, kolikor recimo sem jaz nekako razumel, naj bi Tito se v bistvu svojo varnost zaupal predvsem vojaškim strukturam. Policiji ni zaupal, oziroma tej državni varnosti, v enaki meri kot vojski. Zdaj, ne glede na to, da tukaj deluje nek človek iz Kosa, ne, ta Radojčič, ne, pa so vendarle naročniki iz naših policijskih vrst. Ne. Meni se tako pol pojavlja vprašanje, ne, da je to vendarle bolj slovenska zgodba, notranja, ne toliko jugoslovanska. Ali je to... Ne, se Jugoslavije takrat ni bilo več. No, se pravim, da bi recimo neke jugoslovanske lovke, ki so pa seveda delala še vse skosa, ne, ampak naročniki in neki cilji so bili v bistvu notranje politične. Ali se da tako reči, ali ne? Nedvomno, pa tudi sredstva so bila takšna, ne. Morate vedeti, da je, kot sem rekel že prej, za razliko od Hrvaške, Slovenija nikoli ni prišla do nekih popolnih podatkov o tem, kako je bila sestavljena ta mreža Kosa. Ne. Za udbo se danes ve, več ali manj, ker je pač 20 let nazaj išla, ali 10 let nazaj išla Lajovičeva knjiga, ker je seznam vseh teh agentov, pa uslužbencev. Za Kos pa ta seznam tam ni popoln, ne. Ker je pač tisti republiški seznam in kot ste rekli prej, ne, te republike posamično niso razpolagale z vsemi podatki o tem, kdo se stavlja omrežje teh zveznih obveščevalnih ali pa varnostnih služb. Zdaj, za razliko od Hrvaške, ki je to kosovsko mrežo razgradila, je Slovenija to mrežo posvojila. Ne? In se je to vse zlilo. Zdaj, pol, ko Jugoslavija propadla, so ti ljudje iskali novega gospodarja in so ga dobili v pač teh strukturah, ki so jim bile najbližje. Danes je to skupaj, ne, zdaj, v Ljudski gori se reče temu, ne vem, udba mafija, nasledniki, kakorkoli, ne, gre za ljudi, ki so bili čas v formalno, no, v tem omrežju jugoslovanske varnostne službe. Zdaj, seveda, te ni več takšne, kot je, obstaja pa še, oziroma obstajalo pa je vse skozi neko nerazgrajeno omrežje udbe oziroma državne varnosti v Sloveniji, se to enostavno zlilo skupaj. Deloma pa se je to že takrat prekrivalo, ker določeni ljudje so bili krati sodelavci SDV-ja v Sloveniji in Kosa v Beogradu in ti so na tem udbanec seznamu, oziroma na seznamu, ki je tudi v arhivu Republike Slovenije. So pa tisti, ki niso bili in mogoče so ti v tem trenutku tudi najbolj nevarni ali pa zanimivi v tem smislu, da no, se ne ve, kdo je. Ne? Se ne ve, kdo je in nastopa je lahko kot novi obraz. Ne? To, da lahko pričakujemo, če bi v Beograjske arhive nekoč lahko malo bolj vstopili, da bi se slika še bolj izkristalizirala. Ja, zdaj poznavalci pravijo, da je seveda poleg tega, da je da so pač ti originalni arhivi od vojske in s tem tudi vojaške varnostne službe v arhivih zdaj srbske vojske, ne? In da se to ni uničevalo, ne? Mogoče se je kaj čistilo, ampak pravijo, da ne. In seveda v arhivu Zvezne udbe so se nahajale kopije vseh pomembnih dokumentov, ki so nastajali v teh
službah državne varnosti posamičnih republik. Tako imenovana peta kopija, ne, vsakega dokumenta je šla v Beograd. In tega se potem zdaj že znanem ukazu šefa slovenske UDBA Eržena marca 90 ni uničevalo, ker to ni bilo več v njihovi pristojnosti in to zelo verjetno obstaja. To je tudi razlog, da so ti arhivi še vedno tam, pa niso tukaj. Ne. Čeprav so bilo obdobja, ko je Srbija kot naslednica, ne, ozemlja, ker so pač ti arhivi, delno tudi prostorov, ne pa lastnica, ker to je še vedno stvar sukcesije. Ne. To je ravno toliko last Srbija kot Slovenija, ker ta stvar še ni rešena. Obstaja dogovor o sukcesiji, kjer je obveza, da se arhivi delijo, ne, ampak do operacionalizacije še ni prišlo in v veliki meri tudi zato, ker iz Slovenije razen v obdobju ne, parih let, ne, ko so bile naše vlade, ni bilo kakšnega velikega interesa. Postopki pa trajajo, ne, so se ravno neke stvari dogovorile, potem pa je prišla druga vlada in to ni nobenega več zanimalo, da so rekli, ne, tega sploh ne maramo. Ne. Znana je pripoved nekdanjega direktorja arhiva Slovenije Žumra, ki si je prizadeval, da bi prišli vsaj do dela teh arhivov, ne, za arhiv Slovenije, kamor to dejansko spada. Vse tisto, kar se na Slovenijo nanaša in je v beograjskih arhivih, je v bistvu naša last in teda imamo vso pravico to terjati. On se je že dogovoril z tem arhivom, je bil že v Beogradu, pa je potem slovenska ambasada preprečila, da bi dobil vstop oziroma pogled. To je znala pripoved, ki ste verjetno tudi že slišali. Je pa to edino upanje, no, se pravi te pete kopije, ne samo, ko gre za ta del gradiva, ki je sicer najbolj zanimiv, ampak tudi za gradiva drugih ministrstev in služb, ker marsikaj odhajalo v Beograd. Jugoslavija je bila bolj centralizirana, kot sem skušal zdaj prikazati. Na vseh področjih so obstajale neke skupne smernice, z izjemo mogoče kaj deloma šolstva in kulture, pa zdravstva. No. Ampak vse ostalo, vse, kar se je dotikalo vprašanja države ali pa državotvornih resorjev, je bilo centralizirano in z vseh teh resorjev nekdanjih ne so kopije v Beogradu. In to je, hvala Bogu, edino upanje, da se velik del tega nacionalnega bogatstva enkrat vrne. Ker v tistih mesecih pred prvimi svobodnimi volitvami se je uničevalo v Sloveniji vse. Ne. Vse, zato ni nišče odgovarjal. Ko smo recimo odpirali tole zaprto moče Gotenice in Kočevske reke junija leta 90 po volitvah, vedemo so vlada oblikovala skupino za pač odpravo teh ostankov, smo našli velik kup pepela in rekel, še kadečih se ostankov, fasciklov, dokumentov in tako naprej. V Borovcu pri Kočevski reki, poleg je bil pa en velikanski podzemni objekt, kjer so bili včasih arhivi, ne, takrat pa je bilo mogoče še, mislim, da so takrat televizija pokazala, ne, posnetke z tistih klepi. Mogoče je bilo še 10-15% dokumentacije, bolj tiste iz leta 50, ne, ko ni bila več toliko zanimiva. Zdaj se je pa videlo na policah, ne, da je bilo še nekaj dni prej, ali pa nekaj tednov prej, to vse polno, ker je bil prah, se je videlo, kje so stikli stali. Zumejo pa velikanski kup pepela, s katerega se je še po treh tednih malo kadilo. Ja, najlepša hvala. Predajam besedo kar vam, če imate kakršno koli vprašanje, gospod. Sodarice, slišam. Mene zanima, gospod Janez Janša, kdo bo dokončal tranzicijo? Ne uspela, ne dokončala, kako še bo treba končati? Kdo je bo pobil, trajate zapor, to hočejo mediji?
Da vi boste dokončali. Vsak od nas bo moral, drugače to ne bo. Se, če ste samo na enega čakali, se to nikoli zgodilo. Vsak to gre do konca. Vete, ni. Zdaj, orodja za to, da se dokonča tranzicija, so v demokraciji in saj formalno demokracijo pač imamo. Ne? Ta orodja so politična, volitve. In, ne, vsak tukaj ima enak delež moči. En glas ima vsak. Ki ga lahko da, lahko ga da prav, lahko ga da napačno, lahko ga pa ne da in s tem pomaga tistim, ki pokrepi tistega, ki je dal napačno. Ja. Tako da, ko se bomo tega zavedli in ko bo ta moč uporabljena, bomo tranzicijo dokončali. Sedaj pa ne bomo, sedaj bo pa naš predsednik hodil v Bosno v času, ko se vsi ostali predsedniki iz Srednje Evrope zberejo vaše. Kakšno vprašanje? Tudi morda s to tematiko, ki je bila predstavljena na knjigi. Jaz res še enkrat, ja, prosim. Rečmo naprej, da se je ta zgodba se je pojasnila. Ne? Resnica je prišla na dan, ve se, kakšna so bila dejstva. Zdaj pa mene zanima, kdaj bo pa ta resnica, ki je zaenkrat samo v vaši knjigi, postala naša družbena resnica. Kdaj bo to zapisano v zgodovinopisju? Ali ste usojen, vam je usojeno, da bo to ostalo v tej knjigi? Ali mogoče bo državni zbor sprejel kakšno resolucijo, kjer bo priznal, da se je takrat zmotil, da je bil zaveden, ne, ko ste bili odstavljeni? Kaj je zdaj to? Samo ta knjiga, mislim, je premalo. Ne? No, tistega državnega zbora, ki je takrat glasoval, že zdavljen ni več. Ne, ja. Ne, je seveda neka kontinuiteta institucije. Mogoče se bo nekoč to tudi obravnavalo. Me pa veseli, da ni ostalo samo pri tej knjigi. Ne. Ta dokumentarec, ki sem ga prej omenil, Jožeta Možine, je pač dobra, ni prikazal nekaterih dokumentov, ki so tukaj, ne vem, ali on s tem razpolagal ali ne. V knjigi tudi pač televizijski medij ima druge zakonitosti, ampak vendarle, ne, za poprečnega gledalca je, so nekatere stvari pojasnjene. Danes je 21. stoletje, digitalna doba, televizijo gleda bistveno več ljudi, ko knjigo bere. Ne? Je pa res, da seveda, to nekaj na televiziji se to vidi in se pol pozabi. Knjiga je pa v knjigarnah, je na policah. Če ima nekdo doma, jo berejo ne, tudi drugi, ne samo on, pa mogoče tudi naslednje generacije. Zaradi tega ne, knjiga kot neko sredstvo še dolg časa ne bo šla v ropotarnico, ne, bodi si takšna, bodi si elektronska, tako da to, da se o neki stvari napiše knjiga, je pomembno, no? Ker to ostane, to potem ostane. Prvi korak. Ja. Morda bi ni čudno, da je recimo kitajski komunistični voditelj Mao Tse-tung je izrekel znano misel, da preveč branja škodi. Zdaj, mogoče lahko dotaknite še dodatek, kakšno pojasnilo o vlogi ministra Bizjaka v tem času. Se mi vidi, da je kar precej taka pomembna. Pa mogoče tudi o vlogi Janeza Drnovška. Če bi se dalo te stvari reči, ker mislim, da tudi tu nimamo vsi ljudje razčiščeno. Na podlagi tega, kar je bilo takrat, ne, tudi za tiste, ki so vse spremljali, ne, prikazano, ja, ne, je bilo zelo težko reči, kakšna je bila vloga enega in drugega. Če zdaj preberete dokumente, ki so tukaj objavljeni, pa dobite odgovor tudi na to vprašanje. Recimo, en zelo zanimiv dokument je objavljen, ki je nastal v Ministrstvu za notranje zadeve. Mislim, da je bil avtor ali posaj tisti, ki ga je požegnal ravno znani Mitja Klavora in ki se imenuje Pregled dogodkov v zadevi Depa Lavaz. Notri je tako pač ne, po policijski metodologiji, ne, zaporedna številka, datum, dogodek, opis, opomba,
potem rubrika, na kaj se to nanaša in tako naprej. No, in ta dokument zelo nazorno pojasni, ne, kakšna je bila vloga posameznikov. Iz tega dokumenta se vidi recimo, kako je Ministrstvo za notranje zadeve pisno obveščalo o teh dogodkih v zvezi z Depalo vasjo, predsednika parlamenta, predsednika vlade, še nekatere ministre, nikoli pa Milana Kučana, ne, kajti z njim so se sestajali. Je to vse napisano v tej časovnem pregledu. Ne. Pravi, on je to sokreiral, jaz sodeloval pri celi zadevi. Dočin Drnovšek te aktivne vloge ni imel, ne. Njega so obveščali kot predsednika vlade in so ga navajali na določena ravnanja. S tem, da je Drnovšek še pred mojo zamenjavo to tudi zelo jasno spoznal. Ne. In je nekaj ur pred glasovanjem meni osebno rekel, da pač, ne, se zaveda, da je stvar nastavljena, ne, ampak da je moral predlagati moje zamenjavo, sicer bi zamenjali njega. Ne. Zelo odkrito je to, to dejal. No in iz teh dokumentov, ki so objavljeni in ki govorijo o času potem, ko je že prišlo, ne, do Depale vas in do moje zamenjave, se pa vidi, da je on želel nekako za zgodovino svoje ime oprati, ne, in je potem naročil preiskavo v Ministrstvu za notranje zadeve, kjer naj se pojasnijo stvari, ki se njemu zdijo sumljive. Ne. In imate tudi vprašalnik, ki ga je on poslal v Ministrstvo za notranje zadeve, z kakšnimi 12 vprašanji, zelo precizno, ne, ki kažejo na to, da je pač hotel dobiti krivce, ne, za to stvar. No, sem kaj se pol zgodilo. Potem je minister Bizjak seveda odredil notranjo preiskavo, ustanovil skupino, ki je to preiskavo delala, in objavljena imata potem dva dokumenta oziroma dve verziji tega poročila. Verzijo, ki jo je ta skupina naredila za ministra Bizjaka, kjer so stvari izčrtane, ne, na roko, ne, se vidi. In izčrtano je vse tisto, kar je kolikor toliko sporno, ne, oziroma neke stvari so ostale, ker je bilo vse sporno, kar so dognali glavno. Ampak najhujše zadeve so odstranili, recimo šef te skupine, mislim, da se je pisal, Beškar je napisal, da bi bilo poročilo seveda lahko še bistveno bolj kritično, če bi jim Klavora hotel izročiti ta dokument, ta osnutek načrta za izredne razmere, ne, oziroma za državni udar, vendar jim ga ni hotel dati. Se pravi, nekdo, ki je bil podrejen in ministru, in državnemu sekretarju, in te notranji skupini je ostavno rekel, tega vam jaz ne dam. Ne. Seveda je to minister Bizjak pol izčrtal, ne. In Drnovšek je bilo poslano neko poročilo, ki je tako, ne, je malo kritično, ne, da so bile tudi napake in tako naprej, ampak nič posebnega. Ne. Zdaj oba dokumenta nosta isti datum, ne. Vidi se pa, kaj je šlo Drnovšku in kaj je bilo izčrtano. Tako da, minister Bizjak je tukaj seveda odigral neko umazano vlogo, ne, podpisajo vse, kar so mu dali, ne, ščituje potem tiste, ki so to naredili, ni pa bil on notranji krok, ni bil on tisti, ki je zadevo, ne, organiziral in pelel naprej. Ne, so bili drugi v tem ministrstvu, on je pa dajal samo pokritje. Ne. Da ne bi slučajno se te stvari kdaj razčiščevale naprej, ne, je bil on zamenjen 3 mesece potem, ko so mene zamenjali, je bil tudi on zamenjen zaradi nekega ropa specialcev v Celovcu. Oziroma je odstopen je potem postal varuh človekovih pravic. Potem dobi neko službo v Bruslju za 20.000 € na mesec. Nikakšna kazen. Ne. Ja, mnogi so se spraševali, preprosti ljudje, zakaj niste bil po Depali vasi obsojen. So vendar za delanje državnega udara hude kazni. Ja, ampak državni udar je nekdo drug. Ne. Nas so obtožovali, da to namerava. To se pravi, da ni bilo dokazano? Ne, dokazano je bilo, da to ni res. No, to,
to so... ni bilo dokazov zoper vas. Ne, problem je, da je še isto sodstvo. To je problem. Ja, ja, Kučanovo sodstvo. Problem je, da je isto sodstvo. To je problem. Ja, ja, ampak lej, to do sodstva sploh ni prišlo. Zdaj, ker je... Sej, te obtožbe, češ vojska podpravi državni udar, to so izrekali mediji. Mladina je imela naslovnico in ostalo. Zdaj, uradne obtožbe za to seveda ni bilo. Ne. Tudi moji zamenjavi meni so rekli, da sem jaz objektivno odgovoren za to, ker se je pač nekaj zgodilo. Ne. Se nisem nič kriv. Ne. In tako naprej, ampak objektivnost, zdaj bo veljala objektivna odgovornost. Ne. Potem ni nikoli več veljala. Ne. Samo, no, jaz lahko povem, samo lahko takrat, samo da končam. Je pa komisija, ki je potem bila ustanovljena ravno za ta vidik, ne, na vladni ravni. Mislim, da aprila kakšen mesec, slab mesec po zamenjavi, zelo eksplicitno zapisala, da pač vojska ni pripravljena nobenega državnega udara, da so dokumenti, ki so jih objavili nekateri mediji, ne, predvsem Mladina, ponarejeni, vendar pa so dali v kriminalistično-tehnično ekspertizo, ne, te dokumente šele po moji zamenjavi. Imate noter ta nalog in mislim, da je 5. april, mene so zamenjali 28. ali 29. marca. Vzroke, ali so tožbe resnične ali ne, so pa začeli ugotavljati 5. aprila. En teden. To se hotel reči, jaz sem prav nekjer prvi predsednik Demosa v Novem mestu. Ravno ta nasprotje med Kučanom in Drnovškom. Jaz sem enkrat gospoda Drnovška pripeljal na to, čez našemu bivšem generalu Kovačiču, ne, in mi je to rekel, ne, torej ta dva se nista marala. To se prav Kučan in Drnovšek, to so bilo nasprotja tako, bi rekel, to na štiri oči mi je rekel, da tle stvari ne klapajo. No. To vem iz lastne izjave. To ni kakšna skrivnost, ne? Dobro, se strinjam. Niste se marala, vendar je pri pokojnem Drnovšku prevladoval nek strašen strah, ne, do bivšega predsednika države, recimo njegovi pisarni, ne, kadar sem velikrat tam, ker sem pač tudi minister njegovi vladi, celo v dveh, vedno, kadar je beseda nanesla na Kučana oziroma predsednika, da nam še nikoli ni izrekel njegovega imena. Tako s prstom je on itak vedno šepetal, pa pisarno je imel zatemnjeno, ne, da si najprej, ko sem odstopil, iskal, ne, kje sploh je. Ampak njegovega imena nikoli ni izrekel. Ali je pokazal s prstom na vogal sosed iste stavbe, ne, ali pa je rekel un. Nikoli ne. Še kakšno vprašanje morda? Niste nič omenil Katina, vlogo Katina, ki je pa mu zelo umazano, bom rekel, vlogo, predvsem tam v spregli, kukr kaže, no, iz teh informacij se skučano. Ne? Ja, zdaj, on tudi po teh dokumentih, ki so tukaj objavljeni, tudi ni bil v tem notranjem krogu, ki je to zamenjava pripravljal. Je pa bil v stvar vključen takoj potem, ko je prišlo na Bledu do te združitve nekdanje demokratske stranke pa zelenih za liberalno demokracijo. Takrat, ko so pripravili to združitev, so njemu že obljubili to mesto. Ne, in tukaj imate en dokument, ko pač eno od teh ali je bil to Kosar, ali je bil Klavora, pove Smolnikarju, dva meseca pred mojo zamenjavo, ne, zdaj, čez dva meseca bo Janšo zamenjali nov minister Bojelko Kacin. In tako je bilo, ne? Tako je bilo, ker je bilo to pripravljeno in kot kasneje se je zvedlo, da so s tem, da je bilo to nekako okvirno dogovorjeno takrat ob tem združitvenem kongresu. Slišal, da zakaj niste takrat pravno nekdo dal neko akcijo za mariborsko orožje, ki bo najdeno, ki šlo evidentno potem v Bosno. Zakaj je to tisto tako anonimno oziroma nič se ni govorilo? Se ni res. Procesa ni bilo. Ne, nič od tega ne drži, ni bilo anonimno. Ljudje so bili v priporu, tudi ljudje iz kriminalistične službe. Bile so obtožnice.
ampak stvar se je končala tako, da so vse oprostili. Ne. Potem so pa ti ljudje mene tožili 7 let na sodišču, ne, da sem jih krivo ovadil. 7 let je potem trajalo da, in sem jaz moral dokazovati svojo nedolžnost, ne, sicer je pol to vse padlo. Ampak proti njim, čeprav smo jih dobili z roko v žepu, ne, z dokazi, z posnetki, z dokumenti, z orožjem, ne, pravzaprav, proti njim je pa vse padlo. Ne. Ali so umaknili obtožnico, ali je zastaralo, skratka, nihče ni za to odgovarjal. Ne. Tudi za Depalo vas je, so bile dane kazenske prijave proti Kosu in proti tem. Kos je tukaj posnet, ko nagovarja vojaka teritorijalne obrambe oziroma slovenske vojske, kako naj provocira svoje kolege, da bodo rekli kaj grdga čez novinarje, ne, naj to posname, potem pa bodo oni to uporabili proti ministru. Ne. Posnetek je bil predložen tožilstvu, vendar je po nekem zavlačevanju so to spravili v predal in zavrnilo van. Tako je bil dokaz, 100% dokaz za zlorabo položaja in se ni nič zgodilo. Različna pravna merila, čutim. Več kot različna, ja. Gospod? Jaz imam vprašanje, ker se toliko govori okoli teh dokumentov, dokument gor, dokument dol. Jaz se poprašam za naznaj, ne poznam toliko, ker nisem bil v tej državi toliko časa, ampak pogledajte, kaj se zdaj dogaja, če se sme to dogaja, zdaj, ki javno govorijo po televiziji, da ta, če direktno reče KPK, pospravlja vse dokumente za sabo. Ali pa ta tim, ki ga imamo zdaj, ki nam vlada, pospravljajo dokumente za sabo. A je tu način vladanja? Tu se vprašamo, ampak tu je noviteta zdaj, tu je novo, za nazaj se ne bi spuščal, ko ne poznam. Ampak tu je bilo pa javno objavljeno in po radio in po televiziji. Ja, jaz sem lahko tudi bolj neposredno povem. Ne. Zdaj, po tej obtožbi z te korupcijske komisije, ne, več kot eno leto sploh nismo mogli priti do spisa na podlagi, katerega so pač te obtožbe izdelali. Potem pa je Vrhovno sodišče odločilo, da pač ne, ti dokumenti ne morejo biti tajni, se ne moreš braniti, če nimaš pogleda v spis. Ne. To celo v najbolj totalitarnih režimih, ne, direktno, to ni prepovedano, ampak je ne, mora biti obrambi to omogočeno. No in nekje v začetku tega leta šla potem z odvetnikom pogledati na korupcijsko komisijo. Vse se je bilo treba najaviti, pa čakati en teden in tako naprej. In so zahtevala pač ta moj dosje. In prinesli so nekih 5-6 fasciklov, ne? Ali še več. Ne? Jaz sem najprej vprašal tistega, če za tole bančno luknjo imajo tudi toliko fasciklov, pa je rekel ne. No in potem malo gledamo tiste papirje, bilo je polno nekih anonimk pa nekih časopisnih člankov iz dnevnika, ne, ker je pravi, gospod Praprotnik je včas pisal članke proti meni v dnevniku, potem je pa na KPK-ju to preiskoval, ne, in je imel to za dokaz, kar je on napisal. Šokantno je bilo pa to, da je bilo to vse nekako neurejeno, ne, kljub temu, da obstaja zakon, vsaka državna institucija mora, ne, mora imeti pravilnik o pisarničkem poslovanju in ve se, kako mora biti stvari urejene. In v tem sva zahtevala z odvetnikom seznam tega. Dobila sva ga po nekem daljšem čakanju. Zanimivo je pa bilo, da na seznamu so bile, na tem seznamu bilo več kot 300 zadev, več kot 300. V enih drugih primerih nimajo toliko. Ampak veliko tega je bilo prečrtano, ne, je bilo polakirano z Edixom, tako da se je videlo, da številka je, ne. Kaj pa je, je bilo pa prečrtano. Ne. Se pravi, je nekdo dokumente uničval, ne, in
niso pa imeli časa izdelati novega seznama, ampak je bilo to samo z Erikom prekrito. Zahtevala so kopijo in ta seznam še vedno imam. Ne. To je seznam, kjer so številke do 360, ampak kakšnih 30-40 zadev je prekrito, manjka. Ne. Zahtevala so pojasnila, vmes je komisija odstopila, nova pojasnil ne da, je že dva meseca ni ničesar, se dela je nevedne. Tako da ja, seveda, dokumenti se uničujejo, imam neposreden dokaz.